Zdaj, če bi navezal na to, da je ta topla gleda, bi rekel, nediskriminatorno razdeljena, pa bi rekel, ali je to razlog za to, da Združene države niso podpisale Kjotskega sporazuma? Sledajte, vi se možete zavedati, da predsednik Združenih držav Amerike prihaja iz Teksasa, da je močan, da je bil izvoljen s pomočjo še takrat, pred 8 leti, mogočne naftne industrije in da je prišel na oblast prav z obljubo, da ne bo podpisal Kjotskega protokola v primerjavi z Clintonom in Gorom, ki so na konferenci v Kjotu, tam sem bil pač tudi prisoten kot minister, pač se zavezala, da bo se tak Kjoto protokol podpisala. In seveda v Ameriki je potem seveda ta politika na nacionalni ravni, na ravni Bele hiše je zelo dolgo držala in drži še danes. Čeprav bo gotovo prišlo do spremembe in tudi do spremembe v odnosu do Kjotskega protokola. Ampak to ni tako pomembno. To pa ne pomeni, da Amerika nič ni naredila na problematiki klimatskih sprememb. Nekatere države, kot je Kalifornija, potem tudi industrijsko severovzhod, ja, in še nekatere države v Ameriki so sprejele enako ali celo bolj rigorozne ukrepe za preprečevanje in zmanjševanje emisij toplogrednih plinov. Mimo grede, celo Bushov, to je brat, kaj je George Bush, ne? Jeff Bush v Floridi je sprejel razmeroma ostre ukrepe za zmanjševanje emisij toplogrednih plinov. V Ameriki vsi vedo, da gre za res tudi industrija in tudi delajo na tem, malo drugače kot Evropejci, zelo pragmatični so, razen predsednika, ki podpira. Skoraj se malce vključil Vladina razprava. V preteklem tednu smo imeli tiskovno konferenco v Mariboru, zato ker smo želeli opozoriti na poslabšanje vode, ki prihaja z urbanskega platoja. Na nek način smo ocenili, da se je zgodil nekaj vrste bypass, mimo strokovnega mnenja, ki ga je izdal Mariborski vodovod, je Ministrstvo za okolje in prostor oziroma ustrezne agencije so kljub temu izdale dovoljenje za gradnjo na tem prostoru in niso izvedli tile investitorji teh ukrepov. Na nek način se je tukaj znašla lokalna skupnost v zelo nemočnem položaju. Kako gledaš na ta problem? Daj prej te reči, če jaz tudi se malo zanimil, gledam pogledal in dejansko, ne vem, s takšno dovoljenje ne bi smelo izdati. Ali pa bi morali takoj tiste ukrepe, če so res bili zadost dobri, tudi to bi bomo, to sledno izvesti. Mi sem to rekel, da je Maribor, tako kot se spomniš iz prejšnjih časov, da je Maribor ena izmed zelo srečnih mest, da ima dobesedno na svojem prizorišču obilen kvalitetni vir na urbanskem platoju. Mi smo zelo takrat države investirali v obnovo vrtin in tako naprej. In tudi to, da mora biti ta območje dejansko zaščiteno kot vodozbirno območje, to je eden najboljših vodonosnikov, mislim, da gre pod struge Drave in prijem to stran in je z tega velika izjemno izjemno kvalitetno. In zapraviti takšen vir je dobesedno greh. In je dobesedno greh in jaz moram reči, da me zelo čudi in sem razočaran na tem, da je mislim za okolje kar tako in brez resnih analiz, brez upoštevanja Mariborskega vodovoda, katere stroko sem jaz vedno cenil, ker sem imel kot stroka pri Mariborskem vodovodu, vse takrat, ko sem jaz bil, je bila na visoke ravni in pol mi se je nekaj posebno integradirala. Torej, brez te in upozoriti Mariborskega vodovoda, ki se najbolj stoji za to, je seveda to zelo slabo in škodljivo. Kot mestni svetnik sem predlagal to potezo, da obravnavamo ta problem na odboru za varstvo okolja. In potem tudi na mestnem svetu, ker druge poti skoraj ne vidim. Vete se, jaz ne vem, jaz sem danes 4 ure sedel na odboru za notranjo politiko in pravosodje, kjer so tožilci, nemočni tožilci v tej državi, ne pa policija, nemočna policija in tožilci v tej državi, od državnega zbora hotel nekaj in članov zbora
da jih zaščitimo pred neupravičenimi posegi medijev in tako naprej. Spet. Vi ste mogočna institucija, ne, mi smo, smo nemočni revni poslanci, ne, kako naj vas mi zaščitimo, kratka. O tem se pogovarjamo. Ne. A mi, ko smo se to pogovarjali, ko smo tam imeli štirjeno, ko sem pogledal novice, 14 dni je Piran brez vode. Ne. In to v turistični sezoni. Ne. Medtem, ko se ukvarjamo s tem zadevami, ta država, če dalje na tej ravni, tehnično ne funkcionira več. Vsi tukaj prisotni smo pravzaprav politiki, ne, da jih bolj izkušen en manj. Lahko tudi neko politično oceno dali, recimo temu odgovor, veliko, ne. Odgovor ministra Podobnika na poslabšanje kvalitetne pitne vode je namreč bil, saj je voda v Mariboru še dobra. Če pa bo treba, jo boste pač klonirali. Je kloniran. Zanima me, se obrečujem, ampak če bi bilo drugo še boljše. Zanima me, recimo, med ostalim tudi ta trdoživost gospoda Podobnika, ki je bil interpeliran že ne vem koliko vakrat je bil poskus ali nekaj takega, ne? Pa vendarle je preživel mandat. Ja, vedete, jaz mislim, da se mora Podobnik, če se malo pohesa, da vsako jutro postala pred ogledala in reč, jaz sem Janez Podobnik, okoljski minister, ne? In se mora vsako jutro spomniti, da je okoljski minister. Jaz mislim, da je vse do nedavnega, ko je še bil predsednik stranke, se ukvarjal z vsemi drugimi stvarmi, ko je bil šef, ko je vodja stranke, ki je v koaliciji gor dole sem tja, in se z okoljskimi tematikami ni bil dobro seznanjen, se tudi vidi še danes, da ni zelo dobro seznanjen, da mora večine stvari brati iz papirjev in tako naprej. In takšen odgovor, kot je tu, ne, se mi zdi, jaz bi rekel, no, mislim, skrajno neresen, predvsem pa tudi določen meri podrivalen do prebivalcev Maribora. Ni tako enostavno, ne, te stvari narediti. Posebi, ne, če je res to, kar pravite, da je ministrstvo, oziroma vredno uprava za varstvo narave, ne, agencija za okolje pravzaprav, izdala takšno dovoljenje. Mi veliko večino, mislim, da skoraj 100% nekaj manj, dobimo vode, pitne vode, dobimo iz podtalnice. V velikem delu, predvsem da jak vivovate, vivovitega območja je ta podtalnica še vedno zelo kvalitetna. Imamo veliko srečo, ne, da v Sloveniji pretežno pijemo vodo, ki je samo nekoliko sanitarno obdelana in nič več kot to. In to je, če se bo tako dogajalo, bomo morali v bistvu imeti tovarne vode, ki nam bodo iz slovine, ki jo potegnemo iz reke in kjerkoli, vodo morali nam biti, da je nam to uživati.